Gospodarska rast pada, proizvodnja se krči, dobički se zmanjšujejo, kaže analiza Gospodarske zbornice Slovenije za pretekla 4 leta. Odgovori 8 predstavnikov političnih strank na vprašanje, kako naj prihodnja vlada obrne ta trend, pa... Mislim, da je treba štartati za nekim merljivim ciljem, imam rad številke, in tam merljivi cilj je 100 000 evrov dodane vrednosti na zaposlenega do leta 2040 po današnjih cenah. Kar bi pomenilo gospodarsko rast v višini približno 3%, pravi Boštjančič. Njegov predhodnik na mestu finančnega ministra Andrej Šircelj iz SDS pa ob tem, kot prve korake v primeru zmage na volitvah, napoveduje nižanje davkov. Jernej Vrtovec iz koalicije NSI bi preoblikoval sistem davka od dohodkov pravnih oseb. Razvojna kapica, absolutno. Za uvedbo te se je zavzel tudi Anže Logar iz stranke Demokrati in prikimal SDS-ovi strategiji. V Levici bi uvedli davek na premoženje, na nepremičnine, na prazna stanovanja. Davčne razbremenitve dela se nadejajo tudi v stranki Prerod, kjer predlagajo še ustanovitev razvojnega sklada. 300 milijonov želimo tukaj ustvariti. Jaz bom samo to rekel, da so bili vsi zelo simpatični, dobro pripravljeni, tako da se res sem užival v soočenju in tudi zapisoval sem se njihove argumente, še vedno si bodo pa volilci nekako morali sami potem ustvariti mnenje in se pravilno odločiti.